ostali čisto. Zatorej, nekoč predvsem praznik, ko so slavili dobroletino, danes pa predvsem nekako tradicija, ko se zberejo prijatelji, znanci, vam želim, da ta praznik poteka ravno v takem vzdušju. Lep dan še naprej. Hvala za lepe besede Vinske zajednice Slovenije. Letošnji vinski letnik je gotovo veselje vsakega vinogradnika in vinarja. Nebo je bilo usmiljeno, poletje toplo, mošt sladek. Letnik, ki dobro obeta. Zato smo seveda že vsi nestrpni, da poskusimo mlado vino, ki ga je rodilo leto 2015. In prav temu mlademu vinu se bo poklonila in mu namenila najlepši pozdrav skupina gledališča Ane Monro. Vino, ne vodo! Vino, ne vodo! Vino, ne vodo!
na bo! Besedo po županu mestne občine Ljubljana, gospodu Dejanu Crneku, ki nas bo pozdravil v imenu mestne občine Ljubljana. Dobro jutro, Ljubljana. Tisti, ki niste iz Ljubljane, lahko rečem, tako je pri nas vsak dan, vsako jutro. V imenu našega župana Zorana Jankoviča vas seveda lepo pozdravljam v to krasno jutro, ko me je prosil, da ga zamenjam, ker ima tudi še določene obveznosti, si nisem mislil, da bom dan tako lepo začel s kraljico ob sebi. To je ena posebna čast za nas. Naj povem, da ko vstopamo, ko smo toliko slišali, kako bo dobro vino v naslednjem letu, ko ga bomo pili, da se prav veselim, kajti Ljubljana je v naslednjem letu prevzame žezlo Zelene prestolnice Evrope 2016. Ko smo dobili to nagrado, so dejali, da je to zato, ker smo v najkrajšem času naredili največ za dobro, kvalitetno, zdravo bivanje naših Ljubljančak in Ljubljančanov. In seveda trta, vino in pot sodita tudi med zdravo obliko življenja, če ga pravilno konzumiramo. Trta kot lepa, ena najlepših zelenih rastlin, vino kot zdrava božanska pijača v pravi meri in pa pot, ki jo lahko, kot je rekel že direktor, danes brez problema prehodimo v centru Ljubljane, brez bojazni, da bi srečali kakršenkoli avtomobil. Zato je tudi kakšen požirek več dovoljen, saj te nadloge ne boste srečali. Jaz vam želim, da se danes v Ljubljani zelo dobro počutite. Imate mnogo gostiteljev iz cele Slovenije, ki vas bodo z veseljem postregli, povedali, kako živijo, povedali, kako lahko tudi na drugem koncu Slovenije dobite prijazno besedo in prijazen nasmeh. In prav zato, ker je danes, pa ne samo danes, kot sem že na začetku omenil, skoraj vsak dan, toliko dobre energije, se vam zato zahvaljujem, da tudi vi prispevate k temu, da Ljubljana je in bo najlepše mesto na svetu. Najlepše mesto na svetu, ne? Hvala, gospod Crnek.